sredstev pridobljenih iz ribiškega turizma in kasneje sredstvi Evropskega sklada in Republike Slovenije namenjenem ribogojstvu, je bilo zgrajeno nekaj pomembnih ribogojnih objektov, ki so zdaj v funkciji ohranjanja Soške postrvi in Jadranskega lipana. Vzreja Soške postrvi in Jadranskega lipana rabi kar zahtevno tehnično podporo in tudi rezultate znanstvenih raziskav. To je kar draga oblika ribogojstva, ki zahteva tudi veliko prostora in časa za to, da se lahko vzredi kvalitetne razvojne faze Soške postrvi in Jadranskega lipana, ki so potem primerne za repopulacijsko vlaganje. Zaradi tega je ribiška družina Tolmin v bistvu kar dost tvegala in vsa sredstva namenila vzreji teh dveh vrst in hkrati z temi odličnimi naravnimi pogoji zagotavlja tudi zelo ekskluziven ribolov. V prihodnje bosta lahko Soška postrv in Lipan izpostavljena različnim izzivom, tako zaradi naravnih pogojev, predvsem klimatskih sprememb. Verjetno bodo ti izzivi lahko presegli sposobnosti ribiške družine Tolmin, zato je potrebno, da se ustvari širša mreža podpornikov ohranjanja teh dveh vrst, v katero morajo biti seveda vključeni ribiči in tudi vsi ostali, ki jim je do tega, da ti dve vrsti tudi za nami naseljuje ta naše reke.